Pozdravljeni, sem Nada Šmit, ravnateljica ekonomsko-trgovske šole ESIC Kranj in bi želela v kratkih povedih, stavkih predstaviti našo šolo. Izobražujemo za naslednje izobraževalne programe. Administrator, prodajalec, trgovec, to sta 3-letna programa in pa za 4-letne programe ekonomski tehnik. V letošnjem šolskem letu oziroma v prihodnje šolskem letu bomo vpisali tudi nov izobraževalni program logističnega tehnika. Naj poudarim, da je to program prihodnosti, da so zaposlitvene možnosti na tem področju res perspektivne. Na šoli je 17 oddelkov, 4 skupine, skratka kar nekaj dijakov. Poleg rednih izobraževalnih programov imamo urejene in organizirane tudi dodatne interesne dejavnosti za naše dijake. Dijaki lahko dobijo tudi topli obrok v šolski jedilnici in seveda se ukvarjajo z interesnimi dejavnostmi po lastni izbiri. Z našo vizijo, spoštovanje in znanjem uresničujemo svoje sanje, skušamo slediti temu, da bi dijaki poleg strokovnega znanja pridobili tudi splošne človeške vrednote.